Za začetek te serije se bomo vprašali, kaj je verjetnost. In jaz bom narisal en interval, na katerega bom na eno stran zapisal gotovost, na drugo stran pa negotovost. In dajmo zdaj recimo vzeti primer vožnje avtomobila. Ko se mi začnemo učiti voziti avto, ne, v avtošoli, smo recimo bolj negotovi, ne, nismo še prepričani v svoje sposobnosti, navajamo se na promet, zapomniti si moramo vse prometne znake, signalizacijo in tako naprej. Potem pa z leti, ko pridobivamo izkušnje in kilometrino, pa smo vedno bolj gotovi v naše sposobnosti in tudi na cesti, ne, se počutimo vedno bolj varno. Ampak nikoli, ne moramo biti 100% gotovi, zato ker smo odvisni od drugih voznikov. Tudi če mi nikoli ne povzročimo nesreče, se lahko v nas zaleti kdo drug, recimo. Sicer lahko to tveganje, zmanjšamo s tem, da upoštevamo predpise, da se držimo omejitev hitrosti in tako naprej, ampak nikoli, ne bomo mogli biti čist 100% gotovi. Tudi če smo na cesti čist sami, smo še vedno odvisni od nekih naključnih dogodkov, lahko zapeljemo na kakšen oster predmet, pa nam predre gumo, se pravi, smo odvisni tudi od tehnike, od avtomobila. Se pravi, zavedati se moramo, da smo v življenju izpostavljeni neki negotovosti. No in to negotovost opisujemo z verjetnostjo. Se pravi, verjetnost je ta interval med gotovostjo in negotovostjo. No in mi bomo rekli, da je verjetnost možnost, da se nekaj zgodi ali pa se ne zgodi. Ampak vedeti moramo, da v matematiki to ni dovolj. Ni dosti, da mi rečemo, ja, nekaj je manj verjetno ali pa nekaj je bolj verjetno. Mi moramo v matematiki eksaktno to zapisati oziroma podati neko natančno vrednost. Recimo, če bi vzeli primer meta kocke, nas se zanima, kakšna je verjetnost, da pade recimo 3 ali pa 4. Zdaj, a je ta verjetnost enaka? A je enako verjetno, da pade 3 ali pa 4? S takimi stvarmi se ukvarjamo pri verjetnosti. No in da ne bo vse tako abstraktno, opisno, da bomo šli res v matematiko, bomo zdaj v naslednjih videih to verjetnost opisal zelo matematično, s formulami, potem bom pa povedal tudi klasično definicijo verjetnosti, ki nam bo pa v pomoč pri reševanju nalog.